No, to je pa v bistvu začetek poti proti svačici, ki se spustimo dol iz stola za nazaj, recimo, če ne gremo najprej na svačico, pa pol na stol. Na okno prilete venčrni evran, priletel je daleč iz bojnih poljan. V kljunčku prinesel je listič droban, a v krepelčkih prstan kovan. Zakaj si priletel iz sinih dalja, čigavo je pismo in prstan čigav, zvojišča ta prstan in pismo drobno, pošilja tvoj fanti v slovo. Ta prstan in pismo drobno pošilja tvoj fanti v slovo. Piše tako, ohrani ta prstan, saj fantič se tvoj je smrtjo poročil nocoj. Tvoj je smrtjo poročil nocoj. Na okno prilete venčrni evran, daleč iz bojnih poljan. V kljunčku prinesel je listič droban, a v krepelčkih prstan kovan. Zakaj si priletel iz sinih dalja, čigavo je pismo in prstan čigav. No, torej pa Belšica oziroma svačica po naše. Hrib je že v Avstriji, tako da vsem bolj prav Belšica. Tu gremo pa tako, da pač na mest na stol pri eni veliki skali zavijemo desno, kjer se pot pol rahlo vzpenja. Samo rahlo, prečimo v bistvu grovje. Pa v bistvu gremo po
imamo žlebo levo gor, pridemo do jase, pol pridemo do sedla, pa pa zagledamo v daljavi, v bistvu že takoj zagledamo svačico in se uspnemo pol po njej gor, zelo je strmo na koncu. 15 minut hudega vzpona med borovci, ampak se splača, ker zelo hitro mine. Je kar strmo tlele, ampak ni pa tako ful nevarno. No. To je to za ta dnar. Ja, koliko časa hodiš? Pah, ne vem. Bom pol preračunal.